Podjetju se ukvarjamo pravzaprav z digitalnimi inovacijami in ena izmed digitalnih inovacij, ki smo jo letos prijavili, je produkt Estimo. Produkt Estimo pa je najbolj inovativen zaradi tega, ker v procesu ocene škode ali pa vrednosti nepremičnin je največ neefektivnosti prav v logistiki, ki nastopi v času ogleda nepremičnine. Mi smo z orodjem, ki vzpostavi interaktivni videoklic med cenilcem in zavarovancem ali stranko, ki želi kredit, naredili to, da lahko opravita cenitev nadaljavo, brez tega, da bi imela neposreden stik in se na tak način izogneta vsem neefektivnostim, ki jih povzroči logistika.